Zanima me, ali se da z vašo metodo ozdraviti oziroma oblažiti bolečine v hrbtenici. V križu imam spinalno stenozo in v zgornjem delu spondilozo torakalne hrbtenice. Je hrbtenica pomaknjena v stran. Eno od glavnih področij AEQ metode je urejevanje bolečin v hrbtenici, še posebej v ledvenem delu hrbta, ker je tam pač tega največ, to je daleč najbolj pogosta kronično stanje, kronična bolečina. Pri takšnih bolečinah v hrbtenici se v 80 ali pa celo prej v 90% primerov vedno najde, da ima oseba, ki ima kronične težave v hrbtenici, še posebej v ledvenem delu hrbta, pri vas pa, ki imate tudi v zgornjem prsnem delu hrbtenice ta problem, je to sigurno to, in to je, da je zelo močna kronična zakrčenost v trebušni mišici oziroma trebušna mišica, ki povezuje sprednji spodnji del prsnega koša pa zgornji rob medenice. In ker ima ta mišica kronično povišan tonus, seveda stiska skupaj in vleče prsten koš, sprednji del prstnega koša proti sramni kosti, sramno kost pa vleče gor proti pleksusu oziroma trebuhu, kar osebo rine naprej in jo potiska v držo poraza, rdeče luči ali pa startle odziva, se pravi strah, obup in žalost. In seveda v takem primeru se oseba težko normalno funkcionira in potem more dvigniti napetost zadnjih hrbtnih mišic, se pravi rektorjev, da se kljub temu, da ima trebuh toliko napet, da bi mogla biti sključena, drži po konci in ustvarja iluzijo, da je ni strah, da zmore, da lahko, da obvlada, kar pa seveda pomeni, da pride do tega, da ima in na sprednjem delu med prsnim košem pa medenico in na zadnjem delu med prsnim košem in medenico kronično, konkretno povišan tonus, kar pomeni, da medenica in prsten koš vleče skupaj sama sebi in seveda med medenico in prstnim košem ima pa hrbtenico, ki jo dejansko, če si predstavljate, ker hrbtenica je narejena iz vretenci, ni recimo kost, kot je stegnenica, pride potem do tega, da se tlak v sami hrbtenici poviša, ker je v bistvu kronično stiskate skupaj in zaradi tega, ker so te mišice kronično zakrčene, ne pride do začasne, delne ali pa dinamične sprostitve, ki bi prišla takrat, ko gre oseba v parasimpatično stanje in se tonus mišic tako trebuha kot hrbta sprosti in se prsten koš odmakne stran od medenice in lahko hrbtenica dejansko zadiha. In ker tega ni, se pravi, ker je ta pritisk kroničen, stalen in dolgotrajen, pride do spremenjene funkcije trebušne votline in seveda spremenjena funkcija pa za sabo potegne potrebo, pritisk na to, da se spremeni tudi struktura in sprememba strukture v tem primeru potem pride v spremembi strukture hrbtenice, se pravi pride do obrabe medvrtenčnih diskov, do povišanega tlaka znotraj hrbtenice, do hernij, do protruzij, se pravi, da se zamakne vse skupaj. Zdaj, če se zamakne, pomeni, da so še mišice na eni strani trupa bolj napete kot na drugi in potem nas vleče na eno stran ali pa na drugo stran, kar pomeni, da potem da ni simetrije in da ni dinamične spremembe dolžine trupa. Recimo, ko hodimo, bi se mogla ena stran trupa podaljšati, druga skrajšati in obratno. In zdaj, če je razmerje med krajšanjem pa daljšanjem oziroma sproščanjem mišic primerno, potem seveda je tudi hrbtenica v povprečju naravnost in ne pride do premaknenosti v stran. Glavni problem je pa ta, da se
zaradi tega, ker je trup preveč tok, preveč trd, sploh pri stenozi, spinalni stenozi se vedno vidi, da oseba, ki ima spinalno stenozo in pride na učenje AEQ metode, se vidi vedno isto, in to je, da pri vdihu ne razširi spodnji del prsnega koša, pri izdihu ne stisne spodnji del prsnega koša. Če hočete to bolj razumeti, si poglejte, preberite več na spletni strani o AEQ dihanju, ali pa si preberite par liveov nazaj, sem govoril o spalni apneji pa smrčanju, kjer sem bolj podrobno razlagal dinamiko spreminjanja trebušne votline, da lahko spremenimo prsno votlino. In zdaj, ker se zaradi preveč napetega trebuha, preveč napetega ledvenega dela hrbta, trebušna votlina ne preoblikuje, ker je ujeta v kronično zakrčenost in oseba je zaradi strahu, besa in ostalih potlačenih čustev trda in se trup ne premika, ne tako spiralno pri gibanju, ne levo, desno, ne naprej, nazaj, pride do tega, da se trebušna prepona ne more spuščati dol v trebušno votlino proti medenici, in ker trebušna prepona ne gre dol, ne morejo iti rebra na ven. In če ne grejo rebra v tem spodnjem delu na ven, potem ne pride do podaljšanja hrbtenice. Ker imamo pa v človeškem telesu zelo premišljen sistem tako imenovanega rečemo bucket handles, prav kot tista ročka za vedro prijemati, ki je narejena tako, da ker imate rebra v spodnjem delu prsnega koša spojena na torakalni del hrbtenice tako na tak način, da ko vi globoko dihnete in se prsten koš v spodnjem delu razširi, se razširijo vretenca v torakalnem delu. Ko izdihnete in grejo rebra, zaradi tega, ker je trebušna prepona gor, grejo rebra bolj noter, se pa vretenca v prstnem delu hrbtenice nazaj dol spustijo. In zdaj, če imate dovolj nizko, ali pa če nimate kroničnih zakrčenosti mišic med medenico in prsnim košem, je to gibanje reber na ven pri vdihu, pa na noter pri izdihu dovolj, da se vam hrbtenica podaljša za centimeter do 2. Pri vdihu se podaljša, pri izdihu se skrajša in to lahko rečemo tem pumpanje, ki ga dihanje povzroča, premika tekočino po hrbteničnem kanalu in v bistvu skrbi za to, da se v hrbteničnem kanalu ne pojavlja povišan tlak, kar seveda pa preprečuje spinalno stenozo. In druga stvar je pa tudi ta, da če imate v trebušni votlini povišan pritisk, potem ne morete imeti v hrbteničnem kanalu, ki je del trebušne votline, pa nižji pritisk, ker je ta kanal pač del celotnega pritiska in ne more ostati drugačen od preostanka. Tako da pri ljudeh, ki imajo take probleme, je pristop na nek način podoben kot pri bolečih menstruacijah, ker je identičen vzrok, tako da tukaj se potem urejuje tako, da se skozi zmanjševanje senzorno-motorne amnezije, senzorno-motorne odtujenosti in postopnim dvigom čustvene zrelosti oseba začne veliko bolj jasno zavedati, kje v življenju je pod nepotrebnimi pritiski in kje v življenju deluje v distresu, kar pomeni, da je v kroničnem stresu, iz katerega ne najde poti in ne more urediti tisto, kar je dela nemočno. In skozi učenje AEQ-ja se potem lahko vedno bolj zaveda teh stvari, vedno bolj čuti to in potem lahko vedno bolj zaradi manj strahu, kar je omogoča višje razumevanje, kaj se dogaja, in manjša nezmožnost primerne reakcije, ker višja čustvena zrelost vam omogoča tudi to, da bolj jasno in pravilno uporabljate čustva za urejevanje okoliščin, okolja in razmer,
da vam začne povprečen pritisk v trebušni votlini počasi upadati in s tem odpravite glavni vzrok za take težave v hrbtenici in križu, kot jih navajate. In to se pri AIQ-ju zelo uspešno lahko izvede, s tem, da pri takih stvareh, kot je to, je treba računati, da to traja leto do leto pa pol, 2, odvisno v kakem okolju živite in koliko je okolje, v katerem ste, pripravljeno spremeniti svoj odnos do vas, po tistem, ko vi spreminjate svoj odnos do sebe in do okolja. Ker v enih okoljih gre to lažje, v drugih težje, v enih okoljih pa sploh ne gre in potem ljudje enostavno ne morejo spremeniti tega ali morajo pa zamenjati okolje.